V mali dvorani Novomeškega Dolenjskega muzeja je tokrat na ogled Hiša mineralov. Gre za gostujočo razstavo iz Velenjskega muzeja. Hiša mineralov predstavlja geološko zbirko mineralov sveta in obsežno zbirko mineralov z področja Slovenije. Zbirka pa je življenjsko delo poznavalca in zbiralca Jožeta Rihtarja. Prvo sem začel kot rudar iz šole, se pravi, malo je bilo zraven kemije, geologija. In iz prvega letnika naprej izbiram minerale, res pa, da zadnjih 15 let malo bolj aktivno. Ja, v zbirki, ne v muzeju, ampak v moji zbirki je okrog 5000 mineralov. Kaj bomo razstavljeno recimo danes tukaj? Različno, nekaj je slovenskih, nekaj bivše Jugoslavije, če se lahko tako izražim. Nekaj pa pač nasplošno cel svet. Ja, zanimiva zgodba je, ker Jože Rihtar je prišel na idejo, da bi postavil svojo zbirko na ogled in zato je takratni župan občine Velenje Srečko Meh mu šel na roko in občina Velenje je financirala izgradnjo oziroma obnovo hiše v starem Velenju, tako da je lahko Jože Rihtar razstavil okoli 2000 se mi zdi predmetov oziroma mineralov iz svoje zbirke, za katero pravi, da ima okoli 5000 zbranih mineralov. To se pravi, za res izjemno zbirko. Tako da je zanimiva zaradi tega, ker je leto bo pol odprta, prihaja veliko zanimivih gostov, pogledati to razstavo, tako da sem prepričan, da je res zanimivo. Med številnimi minerali se najdejo tudi nekateri, ki še posebej izstopajo. Tu zdaj v vašem muzeju je tudi en kanček jantarja, ki je bil najden leta 2008 v premogovniku Velenje. To je nas tudi zaščitni znak, večji kos imamo v muzeju, s tem, da se ga tudi sam najdemo. S tem, da je pač dragulj, se pravi mineral, ki je brušen. Ne? Briljant se ve, da je to samo diamant, ki je brušen, zato je tudi briljant. Ne? Imamo tudi nekaj razstavnih eksponatov, tudi nekaj prodaje, kar se tiče za ženske duše, ne, za prstane, tako da so cene primerne temu, no, da ne gremo preveč visoko. Ne. V muzeju imamo pa diamante, ki so vredni tudi po 10.000 evrov. Različna pa so seveda tudi najdišča mineralov. Različno, ne, v raznih kamenolomih, v raznih jamah, v raznih gozdovih, Pohorje, bogato in tako naprej. Sicer pa se je Rihtar začel naduševati nad minerali že v začetku svojih srednješolskih dni. Ja, no, bom kar tako povedal. Vete, da pač rudarska stroka je bolj kot ne premog, kamnine in tako naprej in me je to navdušilo. No. Eni se pač ukvarjajo malo bolj športom, jaz pač sem začel mineralčke zbirati. Ne kamnine, ne, se pravi minerale. In je to že skoraj 30 let. Hiša mineralov v Velenju obratuje že poldrugo leto, v tem času pa je njen prag prestopilo že zavidljivo število ljudi. Tu je bilo kar ne 3 leta nazaj, moram se zahvaliti občini Velenje, gospodu bivšemu županu, Srečko Meho, ki je tudi navdušen nad mineralogijo in se je začela počasi odvijati kako se ne s tem izdražim, pač da smo prišli v kontakt in da se en muzej odpre. Ja, ta hiša ima seveda pomembno vlogo znotraj našega muzeja. Naš muzej je sicer zelo razvejan muzej. Imamo nagrado, nagrajska zbirka, imamo potem imamo še zbirko v Šoštanju, pa Kavčikov domačijo, pa domačijo v Lipijo pri Velenju, Grilovo domačijo. Potem imamo Betopovsti spominsko sobo na Graški gori, tako da je to ena izmed teh zbirk, je tudi ta hiša mineralov in je dragocena zbirka našega muzeja. Razstava Hiša mineralov bo na ogled do 11. novembra.